Čas je za nov košarkarski spektakel. Radio 1 predstavlja Audič proti Deželaku. Zaigraj na pravi košarkarski tekmi v dresu Slovenije. Imamo pa tudi že prvi koš na današnji tekmi. Ekipa Deželaka je povedla. Zdaj pa ne vem, mislim, da je Deželakovih šest. Čak je šest, jih je! Preveč tolera še Renata! No, že prvi trenerski očitki Renatija Alibegovič, da preveč solira. Una akcija, bravo, kjer je trije, se vseeno, res, ful lepo. Da smo atraktivni, dinamični, to je to. Eno trico vrš. To! Marko Milič, pa je zadev za tri. No. To pa se zgodi, ko dosledno upoštevaš trenerjeva navodila. Poskus za tri in koš! Koš ob zvoku sirene! Odkrivite se sam, ker včasih recimo Renata ne ve, komu bi dala, ne? In pa se zmede in gleda in uno in ne. Dajte se odkrivati, to je vse. Tule je prišel sedaj tudi Apič na ogled Deželakovim. Dobro se zdi, čestitke že padajo. Ne, čudovito. Pa je skoraj, da je izgubil žogo. Čusti čistoškega položaja za tri. A tako mora pokazati, spet se zba, to je prav, ne? Mislim, da bi počasi bil čas za kakšen timeout pri Deželakovih, kaj ti? Kontra! Mamo jih! Audičevi znova iz protinapada povečujejo svojo prednost 44 proti 40. Ti kar meč. Če si sama vržeš, pravilno, edina pametna odločitev. Koliko je plačal? Renata, hlače imaš trevenke, hlače imaš trevenke. Dva Jurija. Drži, drži, del brambo. Sladič. Bravo, bravo, pej. Ole bo osebna napaka, lako te kot kaže. Nesterovič pa jezen zapušča igrišče. In še ukradena žoga, še ukradena žoga, malce nogometa, Nesterovič. No, potem pa konec srečanja in 50 proti 47 zmaga ekipe Denisa Audiča. 50 proti 47 na koncu. Zmaga Audičevih in ja, kot kaže, Deželak ne bo mogel celo življenje zajebavati Audiča zaradi poraza. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audič Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.